Pozdravljene, moje drage, pozdravljeni, moji dragi, sledite svojemu srcu, sledite svojemu sijaju, izbirate še malo več sreče, vnašate to v vaš vsakdanjik, od jutra do večera, kako začnete dan, kako se naravnate, vse je vaša izbira in zdaj, kot če kdajkoli prej, je še bolj pomembno, da se povežete s svojim srcem, da ste v luči, da ste v ljubezni, že zdaj ste vredni ljubezni, že zdaj ste vredni. In ste čista ljubezen samo zato, ker obstajate, samo zato, ker ste ustvarjeni in ustvarjeni ste iz čiste ljubezni. Zdaj pa je čas, da tako tudi živite, da cenite to, kdo ste, da spoštujete to, kdo ste, da ste pristni, kajti ste neponovljiv, unikaten delček vesolja. In ko ste vi to, kdo ste, takrat prispevate z vašo pristnostjo celemu našemu univerzumu, takrat potem začutite to notranje zadovoljstvo in srečo, da lahko izražate, kdorkoli ste, ne samo skozi ustvarjalnost, ne samo skozi umetnost, ampak tudi načinom, kdo ste v resnici, kako ste v bistvu prijazni, kako izražate to notranjo lepoto navzven, s kuhanjem, z načinom, kako si okrasite oziroma dekorirate dom, načinom, kako se pogovarjate z ljudmi, kako se v bistvu povezujete s svojim srcem. Definitivno vam priporočam meditacijo, še malo več meditacije, da se še bolj povežete s to pristnostjo, da utišate vse te glasove od zunaj, ki hočejo preglasiti in hočejo biti bolj glasne od glasu srca. Ampak čas je, da se res povežemo s svojim srcem, kajti to je naš pravi kompas. Naše srce je naš pravi kompas. Tu smo potem zasidrani v ljubezni, v miru, v radosti. In zdaj bodimo kot sonce, v sebi zasidramo to luč, da bomo sijali in da bo se ta luč širila še bolj na planetu, kajti zdaj nas univerzum in naš planet Zemlja še bolj potrebujeta. Zato je pomembno, da res se ustavimo, se umirimo, se povežemo s svojim srcem in dajemo sebe v vsak trenutek dneva. Včasih nas preteklost posrka, ti pretekli dogodki, ko smo se mogoče odločali ne ravno najboljše, ko smo naredili najboljše, kar smo znali, in najboljše, kar smo zmogli, pa ni bilo dovolj dobro. Ampak vseeno, pomirimo se s tem, odpustimo si in seveda odpustimo tudi drugim, ko so nam storili kaj krivičnega, ko so nas prizadeli. Tudi oni so bili prizadeti in so verjetno zato to dali naprej. Zdaj pa to odpustimo in se pomirimo s svojo preteklostjo. Sklenimo si danes obljubo, da sklenemo premirje s svojo preteklostjo. Znali in naredili smo najboljše, kar smo lahko. Zdaj pa gradimo na miru naprej, gradimo v ljubezni naprej. Kajti v srcu smo že ljubezen. Obstajata samo dve čustvi, strah ali ljubezen. In strah je samo odsotnost oziroma pomanjkanje ljubezni oziroma hrepenenje po ljubezni. Torej, zakaj se bomo danes odločali? Predlagam vam ljubezen, ker takrat bo to zasijalo ne samo v vašem življenju in do vaših bližnjih, ampak bo navdihnilo vse ljudi po vsem svetu, da bomo kot majhne kresničke, da bo potem drugim še lažje vzpostaviti to notranjo bližino, to notranjo radost srcem. Kajti ko smo zares v srcu, občutimo to notranjo radost, občutimo to notranjo zadovoljstvo, občutimo ta notranji mir in občutimo seveda igrivost in veselje in to res pristno ljubezen, da smo to, kdo smo. Naj postane naša duša otipljiva v vsakdanjem življenju. Naj postane naša duša vodnik našega življenja in ne čakajmo več na prelomni trenutek. Kaj jaz vem, kaj je vaš prelomni trenutek, da boste zboleli, da bo kdo od bližnjih zbolel, karkoli, ne čakajte več na to, da se boste zbudili. Mislim, da smo dobili dovolj spodbud od zunaj, od tega kaosa, da res začnemo živeti pristno, da res začnemo živeti s srcem, da res začnemo živeti od znotraj navzven. Kajti tako, kot smo v srcu naravnani, to se potem odseva na zunanjem svetu. Ne glede, kar se dogaja od zunaj nas, vedno se lahko vrnemo v srce in se odločimo za mir in se odločimo za radost in se odločamo za ljubezen. In tako res živimo pristno in polno življenje, zdaj v tem trenutku. Velikokrat pa nas tudi premoti prihodnost, ko se nam zgodi kaj takega, kaj še točno ne vemo, kako bo to, ker je nekaj novega, ker je nekaj vznemirljivega. Ampak
Dopustimo prihodnosti, dopustimo jutri, jutrišnjemu dnevu in zdaj bodimo prisotni in polno živimo v tem trenutku, zato ker jutri bomo tam in bo spet to naš sedanji trenutek. Zato odpustimo, da se vse odvija točno tako, kot se mora. In ne bodimo sitni ali tečni ali nervozni, ker ne vemo točno, kaj nam prinaša jutri. Jutri, za jutri bomo skrbeli jutri, ko bomo tam. Za danes pa bodimo polno prisotni v tem trenutku. Zdaj taka lepa jata ptic, tako igrivo tukaj mimo, preletava sem in tja. In vnesite malo več igrivosti v svoje življenje. S tem, ko ste pristni, takrat komaj zares živite, zato ste tu, da bi živeli pristno. To je največji dar, ki ga lahko podarite univerzumu. Zato, ker če ne bo manjkal en delček, nihče ne more živeti tako kot ti, nihče vas ne more nadomestiti. Tu ste zato, ker ste unikatno bitje. In ja, naredili smo veliko narobe, zaupajmo v to, da so to bile naše lekcije in če smo se nekaj naučili iz njih, je to dovolj. Zdaj pa si odpustimo vse naše te zablode, kajte vsi smo samo ljudje in tukaj smo, da se učimo. Ampak pomembno je, da ko pademo, da se tudi poberemo. Normalno je, da pademo in nas potegne v ta vrtinec, kot da je najhujši orkan na svetu, v resnici pa je potem ta lahen delček. Ta vrtinec oziroma ta močni pritisk nas kar potegne, zato ker nas hoče preveriti oziroma testirati, smo res v srcu, smo res pristni, res živimo to, kar nam je namenjeno svoje poslanstvo in ko rečemo, ja, ja sem to, kdo sem in uživam tem, prispevam svojo pristnostjo, se ta vrtinec pomiri in je res kot blagi vetrc na našem licu in potem že slutimo sonce in ga občutimo na svoji koži, kako nas lepo toplo greje, z priprtimi očmi lepo uživamo v njem. Torej, karkoli pride v naše življenje, objemimo to, spostavimo mir s tem in se pomirimo s tem, kdo smo zdaj v tem trenutku. Potem se poprašamo, kaj se moram z tega naučiti in potem samo gremo naprej, z dvignjeno glavo, ponosno in nič nam ni treba dokazovati. Tukaj smo, ker smo res unikatna bitja vesolja. Ni nam to treba dokazovati naše vrednosti, ni se nam treba boriti, ni nam treba trpeti, ni se nam treba mučiti. Že zdaj smo vredni ljubezni, že zdaj točno v tem trenutku smo ljubezen. Ni se nam treba dokazovati nikomor in ničemu. Res, že zdaj tukaj v tem trenutku smo čista ljubezen in zdaj samo sprejmemo vse najboljše, kar nam vesolja želi podariti z milostjo, z radostjo, z veseljem. In ne poskušamo toliko kontrolirati situacijo od zune, ampak sprejmimo, kaj nam ima vesolje ponuditi in se predajmo temu toku ljubezni, ki nas vodi k našim srčnim željam. In če smo zasredeni v svojem srcu in če smo povezani s svojim srcem, takrat bo vse, kar so naše resnične srčne želje, poiskalo pot v nas. Samo ostanimo v miru, ostanimo res prisotni in pristni v svojem srcu. Tako, moje drage, moji dragi, sledite svojemu srcu in sledite svojemu sijaju, kot bi rekel Joseph Campbell. In res, dragoceni ste točno taki, kot ste. In dragoceni ste točno zato, ker ste taki, kot ste. In seveda, prisluhnite še malo bolj svojemu srcu, da zasidramo še malo več ljubezni v ta naš lep čudovit planet Zemlja in si ustvarjamo življenje in planet, kot si ga res želimo. V veselju, v obilju, v ljubezni, kajti to je naša svobodna volja in to je tudi naša pravica. Lep, čudovit, izjemen dan. Adijo, čau.